Ach, das ist in mir. Doch sehe doch, du selbst bist der Christo Mordaste oder Lili, od te Bože doći, od tega Betlehemskega hlevčka in zašli malo v kriva koga, tašna ali drugačna, da bi ta Božjo otrok, ta luč, Božja luč, miru in ljubezni, pritegnila nazaj v svoje naročje. Gospod je tisti, ki nas vse časa z odprtimi rokami, da nas objame, da nam podeli svoj ljubezen, svoj ljubezen. In tega želim vsem vam in da pomislite vsem, s katerimi se boste srečevali v teh dneh. In naj bo zares Gospod z vami. Naj vas blagoslovi in varuje vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Še naprej lepo sveto noč, božični praznik, da pojdimo v miru. Thank you.